kaj je naš predsednik? Njega se ne da meriti, zato ga imamo po domače. Kaj je on počel te dni? On se je tudi prelevil v postolovca in se odpravlja na turnejo po Bližnjem vzhodu kot kakšen Bono. Odprimo še drugo flašo. Konec novembra je Indiana Pahor najprej odpotoval v Iran, kjer je po 3 letih znova odprl veleposlaništvo. Pahor je imel redko čas, da je nadgovoril iranski parlament. Zdaj ne vem točno, kaj jim je povedal. Kaj pa lahko Pahor pove iranskem parlamentu? Vreme se pa kaj naredilo, kaj? Pa drugač. A ste pogosto tukaj? Kaj pa kaj biznis z nafto? Centrifuge za uran šibajo, dobro. Čudno, da ga ni ajatola vzel za butlerja, kot tako lepo zgleda. No, po Iranu se je odpravil v Jordanijo. Ampak, ko so mu povedali, da tam ne živi Michael Jordan, je razočaran obiskal glavni begunski center. Pahor je med drugim obiskal največje begunsko taborišče, ki jih sicer v Jordaniji kar mrgoli. Ta razmeroma majhna država z manj kot 10 milijoni ljudi je velikodušno sprejela kar več kot 2,5 milijona Sircev. Kaj so tem otrokom povedali, prej ne Borut pršel? Poglejte, kako so veseli. Dragi otroci, danes pride pa predsednik Narnije. On osebno pozna leva Aslana. Pa prijatelj Harryja Potterja, elej. Zdaj, uradno ima predsednik čist posebno misijo. Kakšna je ta misija, Borut? Namen mojih obiskov je utrditi prijateljstvo Slovenije s temi državami, predvsem pa poiskati mirno rešitev za bližnje vzhodne zapletene probleme in s tem tudi za pereče begunsko vprašanje. Predsednik Pahor se je na svoje zagorela pleča naprtil mesijansko nalogo. Rešiti situacijo na Bližnjem vzhodu in mimo grede še begunsko krizo v Evropi. Nazadnje sem človeka s takimi blodnami videl ob 7 zjutraj na parkirišču od ambasade Gavioli. Borut, pa ti veš, da obstaja meja v konzumiranju substanc. Bližnji vzhod rešuje že 100 let. Zdaj ga boš pa ti. Kako? Boš tweetnil hashtag skupaj. Boš Izraelce pa Palestince skupaj pelal na sproščujočo masažo in piling. Daj, da reš meni povej, zakaj si šel zares na maturanca na naš račun? As I said, your majesty, we need friends around the world. So to have friends, to have somebody around the world that would pick up the phone and talk to you and exchange views and support you and inspire you. Narod, za tem mesijansko lepim fasadnim človekom se skriva osamljen deček, ki bi rad imel prijatelja. On hoče nekoga, ki bi ga lahko poklical sred noči in se pogovarjal o kozmetiki pa o kvačkanju pa o pobarvankah za odrasle. Naš dragi predsednik bi rad le nekoga v tujini, kjer bi lahko prespal, ko bi šel na dopust. Borut, kokej, zmer lahko mene pokličeš. Zmeri. Razen soboto ob 9, ker sem na večeri stanjo. Takrat ne. Nekako tako, kljub temu, da se predsednik na tem izletu v resnici trudi, da bi svetu prinesel pahorjansko renesanso, verjamem, da ste malo jezni dan. Pa koliko stane vse to? Pa mi bo mogli plačati. Ne vas pomirim, ker predsednik vas pogreša. Poglejte, kako prisrčno pozira na pozlačenem stopnišču v predsedniški palači v Kajru. Domotožje gatare, ne? Hashtag ljubo doma. Za vas ne vem, ampak jaz sem tega dečka, ki vodi našo državo, kar malo vzljubil danes. Malo se mi je milo storilo pri srcu.
Ko se gre trgovskega potnika po Orientu in prodaja sesalce od Gorenja. On se trudi. Sicer ne uspe, ampak se trudi. Podobno kot pleh muska v Jordaniji, ki je zmrcvarila našo himno. Poslušajte to. Kaj se je mislil Pahor? Skoraj tako fušajo kot naši. Hej, živjo, Jure tukaj, to je naš YouTube kanal. Kliknite na ta gumb in se naročite, da boste na tekoče. A ja, pa polajkajte nas na Facebooku in na Twitterju. In vsak četrtek ob 11:30 nas pogledajte na Planet TV. Po pameti!